z milijon malimi elektrarnami, to pomeni kompleti sončnih panelov na strehah po 100 kvadratnih metrov. Zdaj, prvo, v Sloveniji ni milijon streh po 100 kvadratnih metrov. Drugo, kukar jih je, niso obrnene vse na jug, če celi te zastav obrnene proti severu, ne proizvajajo nič. Tretje, če greste nazaj poračunati, celo 12 tisoč gigavatnih ur z 100 milijonov kvadratnih metrov, boste ugotovili, da je predpostavljena učinkovitost vseh celic okoli 11%. Zato sem jaz rabil 10 minut na internetu pogledati, koliko so stvari. Učinkovitost 11% pa dosega velike elektrarne v Nemčiji. Pri veliki elektrarni imate vi eno veliko prednost. Prvič, lahko si izberete, kje jo boste postavili, tam, kjer veliko sonca sije. Torej, ne v Ljubljani, ki ima največ 100 sončnih dni na leto. In drugič, lahko si privoščite trekking, torej, da sami paneli sledijo sonce, tako da so žarki skozi pravokotni. Tega si drevesa. Na elektrarni na strehi ne moreš privoščiti in zaradi tega vam proizvajalci celic pošteno povejo, da so pač te paneli na streha, ki so pač obrnjeni v eno optimalno stran, 3 do 5% učinkoviti. Torej, kaj se zdaj dogaja, gospod Alkar? Čakajte, ja. In ta celotni plan B je poln takih nebuloz. Če bi v Sloveniji gojili banane, bi konkurirali Hondurasu. In seveda, problem je v temu, ne, da takih zadev ne moreš prodati IBM-u, ker je ne bo kupil, ne moreš prodati recimo nekemu bankirju, ker ne bo to denar vločil, ampak zanimivo, lahko pa prodaš državi. Tukaj je ena zanimiva stvar, Umanotera je za ta nebulozni plan B za leto 2009-2010 dobila od Ministrstva za okolje in prostor približno okroglo 160 tisoč evrov. Čakajte, jaz delam v relativno velikem raziskovalnem inštitutu, ne poznam enega samega znanstvenega projekta, ki bi dobil to gnarja za te leta. Dobro, a vi zdaj lobirate za svojo firmo, za inštitut? Veste kaj, jaz bom vsekako rekel celo, jaz nisem strokovnjak za fotocelice. Ja. Jaz bi za 160 evrov postavil pet takih elektrarn. 160 tisoč evrov postavil pet takih elektrarn, bi lahko videl, da njihovo učinkovost 3%, ne pa 11% in zadeva končana. Seveda, še vedno pravim, ni problem v okolje, poklicnih okoljevarstvenikih. Problem je v politiki, ki jim dajo denar. Vidite, v okoljevarstvenem gibanju se je dejansko v konec 60-ih let nekaj zelo spremenil. Predtem so se začeli na univerzah, kjer so bili znanstveni, kot recimo neki gospod doktor Patrick Moore, ki ga mogoče poznate, bil je namreč soustanovitelj Greenpeacea. In so dejansko na podlagi zanimivih podatkov ugotovili, da je treba se malo drugače obnašati. Recimo, v 60-ih letih, lahko greste ogledati vse uradne dokumente, so rutinsko predpostavljali, da je mogoče na tem svetu izvajati nuklearno vojno. Ker seveda, vse tiste primarni radioaktivni elementi zginejo v nekaj mesecih, potem imaš pa ozemlje, vse si pobil. Te ljudje so izračunali dve posledice. En problem je, da z zelo velikim številom nuklearnih eksplozij povzročiš radioaktivnost fosforja. Fosfor je osko grlo za celo življenje, če to pride enkrat v živi krog, si mrtev. Drugo, kar so ugotovili, je tako imenovana nuklearna zima. Z velikim številom nuklearnih bomb zmetov v zrak toliko prahu, da bi zemlja lahko zaradi odbite svetlobe pada v zimo. No, in te ljudje so na podlagi tega to ugotovili. Kar se je zgodilo potem, je, da so te organizacije, kot tudi Greenpeace, postale profesionalne. Ne profesionalne v smislu, da bi kakršnokoli znanost ganjale. Profesionalne v tem smislu, da imajo prostore, da imajo vodstvo, da imajo plače, da imajo stroške, da imajo potovanja. To pomeni, da rabijo denar. In če ni problema, potem ni denarja. Primer, kako se te ljudi obnašajo, nič posebenega. Brent Spar, leto 1995. Firma Shell je želela eno ogromno skladišče, plavajoče skladišče za nafto, ki so ga uporabljali v Severnem morju, enostavno potopiti, ker to je izjemno tvegano in drago vlečna obala, zaradi tega, ker lahko veter zapiha, predstavljati se, to je tako veliko približno kot nogometno igrišče. In so zaprosili britansko vlado, ki je imela jurisdikcijo pravno na tem področju, kakšni so pogoji, da lahko potopijo to zadevo v 2500 metrov globoko morje. In so jim predpostavili, tok morate očistiti, tega ne sme biti noter, tako naprej. Shell je vse skupaj očistil, ko smo prišli do točke, ko bi lahko to potopili, se je razburil Greenpeace in je trdil, da je tam noter prvič, ne vem kakšna vse svinjarija, plus še radioaktivni odpadki zraven in so organizirali bojkot Shellovih črpalk, v bistvu po Ameriki in Evropi. Delno je bil tudi nasilen, med drugim so eno črpalko v Nemčiji požgali.
Šel je popustil, šel je popustil, dajmo do kraja povedati. Šel je popustil in je to skladišče odvleko na obalo. In tam so ga lahko tudi predstavniki Greenpeacea pogledali in njemu ni bilo nič. Bil je točno tako očiščen, kot so rekli. Zdaj, ali mislite, da je Greenpeace šel pa plačo škodo? Več 100 milijonov dolarjev škode? Ne. Mehen so dvignili nos, pa so upravičeni in so šli na naslednjo akcijo. Ok, zdaj pa odgovor. Prva zadeva. Mislim, jaz res vas ne razumem, gospod Alkalaj, da danes, ko govorimo o eni temi, ki zadeva vse ljudi na tem planetu in ker imamo ljudi, ki že trpijo posledice, pa naj si to bo po vašem mnenju zaradi globalnega ohlajanja ali globalnega segrevanja. Kaj je, zmenimo se, katero je, v bistvu znanstveno vprašanje je bistveno. Vprašanje, ali se zrak ohlaja ali se greje. Če se greje, je vaša teorija padla. Glejte, jaz nisem dobene teorije razvila, takakor tudi ni moja organizacija dobene teorije. No, ampak poslušajte, glejte, Brandspire je bil sigurno primer komunikacije, ker smo mi kot organizacija priznali svojo napako. Ampak niste plačali škode, ki ste jo povzročili? Marsikdo ne plača škode, ki jo povzročil, pa imamo, da se daje dejansko rezultate v okolju, ker ljudje trpijo in oziroma ampak ne, točo tako. Takih ne spoštujemo več. Vi pa še vedno izvajate nove akcije. Poslušajte, jaz bi prosila, dajte, če mislim, ko na ta način ni, ne. Prvo kot prvo Greenpeace ni pozival k bojkotom Shellovih črpalk, ampak se to ljudje sami naredili. Drugo ste rekli, da politiki podpirajo nas. Žal ne. Še vedno je očitno na tem svetu dovolj ljudi, ki misli, da to, kar počnemo, delamo korektno in da delamo to dovolj jasno in mi se ne financiramo ze strani dobene vlade, niti korporacije. To je prva financirate stvar. Financirate se z davčnimi olajšavami? Ne, niti tako. Ne, dobite obdavčen denar, mislim, da ne. Ne dobimo obdavčen denar, pa dobimo prispevke posameznikov. Ja, tako ki so davčne olajšave. Prosim, veste, to je isto, kot če vam država da. Če se država odpove davku, je isto, kot da vam gledaj, gospod Alkalaj, tukaj ne bom ni najoseben dvoboj, ne? Po drugi strani pa se kaj tako, to je govora o tehnologijah, pa bi mogoče nazaj na to področje pripeljali. Dejstvo je, da mi smo pred kratkim izdali eno poročilo, ki smo ga naredili skupaj z Evropskim svetom za obnovljivo energijo, ki ga je pripravila tudi Univerza v Sydneyju, ki dokazuje, da recimo sedaj v času finančne krize in dosti krat poudarjamo, da je potrebno podnebno finančno krizo reševati skupaj, kajti seveda, če gledamo, da smo se znašli v neki recesiji, da je potrebno najti tiste rešitve, ki bodo gospodarstva pripeljala nazaj na zeleno vejo. In en podatek je, da recimo vsako izgubljeno delovno mesto v industriji fosilnih goriv oblikuje 8 novih delovnih mest v industriji obnovljivih virov in energetske učinkovitosti. Mislim, da je to dovolj jasen podatek, da tudi večje korporacije, ne samo IBM, pogledamo tudi druge igralce na energetskem področju, ki vlagajo recimo v obnovljive tehnologije in energetsko učinkovitost, da tukaj je nek potencial in da imamo naravne vire, ki so tukaj nam prosto dani in po drugi strani ne povzročajo negativnih okoljskih bremen. Ampak, lejte, to trgovanje s CO2 izpusti, ne? To je za marsikoga sporno. Celo zdaj sem jaz na neki davčni konferenciji, kjer so postregli s podatkom, da največ utaje davkov na mednarodni ravni se dogaja točno s trgovanjem s temi CO2 izpusti. Kaj zdaj to pomeni? Mi kupimo neke bonuse, potem je pa vseeno, če spuščamo CO2 ali ne. Problem pri to je malce vprašljivo za etiko, ne? Seveda vprašljivo. Ja. Ta celotni sistem trgovanja z emisijami je vprašljiv. Prvo kot prvo moramo povedati, da nimamo mednarodne sheme trgovanja, torej gre za lokalne, torej v tem primeru recimo imamo v Evropski uniji schemo trgovanja z emisijami toplogrednih plinov. Gre za sistem, kateri nima za seboj 20, 30, 40 letne zgodovine, ampak mogoče v tem svoje obliki deluje nekaj dobrih 5-6 let. Seveda je prišlo do nekaterih stvari in še seveda sedaj tudi v zamisli. Po letu 2012 bo schema imela določene pomankljivosti, ki ne bodo dovoljevali, da bi sistem deloval učinkovito tako, kot bi moral. Tu so se pa seveda vrinili potem interesi posameznih industrij, kateri so si izborili določene privilegije in s tem, ko imamo privilegije za nekatere in nimamo privilegijo za drugi, sistem ne deluje popolno in seveda prihaja tudi do tega, da so se recimo nekateri energetski giganti v Evropi
blazno obogatili na račun trgovanja z temi emisijami. Tako da tudi to smo podarjali in recimo v času, ko je Evropska unija sedaj sprejemala energetsko podnebni paket, ker je bil del revizija te scheme, smo opozorili na to, da če ne bodo odpravljene te pomankljivosti, bo tudi v prihodnje lahko prišlo do teh nepotrebnih oziroma vsekakor nezaželjenih pomankljivosti in s tem nedelovanja scheme kot take. Gospa Ogorelec-Wagner, kaj naj bi Slovenija v Kopenhagnu podpisala? Zakaj sploh gre? Jaz moram najprej odgovoriti na to, kar je gospod Alkalaj želel podtakniti. On zelo spretno na internetu najde neke izolirane podatke in jih potem na svoj način interpretira, nekako ne vidi pa celote. Namreč te podatke o financiranju tukaj so sredstva, ki so bile namenjena vsebinskim mrežam nevladnih organizacij. Tako da mi smo na osnovi izkušnje, ki smo jo imeli pri pripravi plana B, ki je bil nekakšen alternativni razvojni program za Ljubljano, z Slovenijo, narejen leta 2007, takrat se je vzpostavljena mreža nevladnih organizacij, tudi strokovnjakov, in mi smo za to mrežo kandidirali potem za pridobitev teh predvsem evropskih sredstev iz socialnega sklada, tako da to je denar dvoletni za eno mrežo. Moram to povedati, da je Ministrstvo za javno upravo naredilo leta 2005 eno analizo, koliko proračunskega denarja gre za posamezna vsebina.